tu. Se še ne poznamo, no mogoče, ne vem. Izdal sem prvi album, Po resnici. Po resnici, yeah. None of that. Shit. This shit is real, man. This shit is real. Ne, Klempa, Po resnici, tipka YouTube. Klikni prvi video, promocijski video albuma. Tam boš videl vse, za kaj se gre, kje lahko album najdeš, kje ga lahko potegneš dol, kje ga lahko kupiš in tako dalje. V glavnem, za ves support bi bil zelo hvaležen. Pa dajte lajka, širajte, subscribeajte. Za vse dosedanji support sem zelo hvaležen. Upam, da pač me boste še podpirali naprej, da bo podpora še rasla in da gremo skupaj proti go. Gremo proti go, samo gremo proti go, gremo proti go. Rad vas ma, hajde, čao, se vidim. Se rapa mi, ali pay me bitch. Ne da to ti moji dar šava nic. Zadosti sem spračasta že v svoje životice. Te zve za mene, ne daš me na vrh, na vrh, na vrh, hej.